Predstavljamo vam revolucionarno novo travo, ki ostaja zelena vse leto. Zelena spomladi, zelena poleti, zelena v jeseni in zelena tudi po zimi. Travo so razvili v Kanadi, kjer temperature nihajo od plus 38 do minus 40 stopinj Celzija. Poglejte, Kanada Green ostaja zelena celo pod težkim snegom, njena edinstvena formula pa izrine tudi plevel. Travo lahko sejete vse leto, od marca do oktobra. Poglejte, kako kali, pa šele pred 5 dnevi smo jo posejali. Po 16 dneh bo trava popolnoma ozelenela, taka bo ostala tudi v naslednjih mesecih. Ta trata v poznem novembrskem času ni lepa in je brez življenja, po vrhu sega pa še grde barve. Sosed ima posejano Kanada Green, opazite razliko? Kanada Green je biološko tako razvita, da preživi ekstremen mraz, ekstremno vročino in tudi ekstremno sušo. Kanada Green se lepo razraste in vedno ohranja zdrav videz. Z eno vrečko Kanada Green boste posejali do 45 kvadratnih metrov površine. Semena trave Kanada Green ne morete kupiti v trgovini, lahko pa jo naročite po telefonu.